v hotelu Monsu pred dvorano Šubic, od slavnega arhitekta. Zbrani mladi že čakajo nestrpno gospoda premijera. Pogovarjali smo se o premikih, ki smo jih dosegli v tem mandatu, ko gre za vprašanje izboljšanja statusa mladih, seveda, ko gre za vse tiste stvari, ki bodo v prihodnosti v odločilni meri kreirale življenje prihodnjih generacij. V zvezi z projekti, ki smo jih izpeljali v zadnjih 4 letih, smo govorili o prebojih, ki so bili doseženi. Zdaj s tem na prvem mestu omenim povečanje možnosti za kvalitetno izobraževanje. V zadnjih 4 letih je bilo ustanovljeno 29 novih visokošolskih institucij, med njimi tudi nova univerza v Novi Gorici in mednarodna univerza v Piranu oziroma Evrosredozemska univerza. Ta zadnja bo bistveno izboljšala kvaliteto izobraževalne ponudbe v Sloveniji in glede na to, da je to tudi eden od projektov, ki je mednarodno podprt, tudi mednarodno financiran, ga štejemo za enega od pomembnih konkretnih dosežkov slovenskega predsedovanja v Evropski uniji. Od ostalih premikov v tem mandatu naj navedem to, da smo zagotovili evropska sredstva za sofinanciranje mladinske infrastrukture in mladinskih programov, znatna sredstva. V tem času se je povečalo število mladinskih organizacij in organizacij, ki se ukvarjajo s problematiko mladih. V času vodenja Evropske unije so bili mladi eno od prioritet, uspešno smo povezovali mladinsko politiko, odprli nekaj zanimivih razprav v Evropski uniji v tem času. Od konkretnih premikov na prvem mestu omenim dejstvo, da se je v tem obdobju zmanjšala brezposelnost mladih. Prej je se skozi tudi v času, ko je Slovenija zmanjševala brezposelnost. Brezposelnost med mladimi bila velik problem. To je bil del tako imenovane strukturne brezposelnosti. Še tej vladi, ki so zaključevali višje ali visoke šole, so težko prišli do zaposlitve. V zadnjih 3 letih je prvič od osamosvojitve naprej tukaj prišlo do znatnega premika. Brezposelnost v kategoriji mladih do 26. leta se je zmanjšala za 10 odstotnih točk in trend je še naprej pozitiven. Zagotovili smo brezplačen topli obrok za srednješolce, ki so bili doslej izvzeti iz tovrstnega subvencioniranja. Sofinancirano je bivanje drugega in vseh naslednjih otrok, ki sočasno bivajo v dijaškem domu. Predvsem pa, ko govorimo o dosežkih zadnjih let, še enkrat poudarjam, dodatne možnosti, razširjene možnosti v ponudbi izobraževanja, kar je eden od temeljnih pogojev za to, da si mladi pridobijo ključno popotnico za življenje.